Moški pevski zbor je bil ustanovljen v Martinarni. Kaj se še spominam, ta čas ene pesmi začenja takole. V plavžih rudo dnevno mi topimo, Martinkah jeklo kuhamo. In tako naprej, ne, malo sem že pozabil, ampak ta pes zelo rad smo je pesli in na vsaki proslavi je bila talja pesma zapet. Mi delamo in pojemo. Železarna Jesenice 98 let proizvajala jeklo po Siemens Martinovem postopku. Zaradi prevelikih proizvodnih stroškov, nezmožnosti mehanizacije, varovanje okolja bilo problematično, spomnimo se rdečega prahu, in tudi omejen proizvodni program so bili razlogi za spremembo postopka. Jaz delam tele več kot 30 let, ne. Martinarka pa čez 100 let. In kot slučajno res gremo pa oba skupaj v penzion, tako rekoč, tako je. Rečem pa preživo tele noto, da. Veliko dobrega. In 1. maja 1987 je ta nova jeklarna stekla in s tem omogočila nadaljevanje proizvodne jekle na Jesenicah. Leta 1988 so Martinarno zaprli. Jaz sem se zastopil z vsem veselje enega druga, tak klub je bil, da ko se je to končal, smo jokali, ki je šla Martinarna v zaprtje, ne. Lep, lesna industrija Bled, poznana po svojih kakovostnih izdelkih in uveljavljenih programih opažnih elementov, notranjih in vhodnih vrat, vseh vrst ter masivnega pohištva, pridobiva kvalitetno lesno surovino v svojem naravnem zaledju v Triglavsko-gozdno-gospodarskem območju. Tako tudi lesna surovina, smrekovina, za lesene, lepljene opažne nosilce prihaja v tod, ter jo zatem razvrščamo na hlodišču in pozneje obdelujemo v proizvodnji. Proizvodnja opažnih nosilcev je zahtevna. Predvsem je posebno skrb potrebno posvetiti pripravi in izbiri lesa, še posebej pa lepljenju in redni kontroli proizvodnje. Med prvimi gradbišči, kjer je bil uporabljeno paš za steno LG100, je veliko gradbišče jeklarne 2 na Jesenicah. Na gradbišču oziroma objektu nam preostane le povezava stenskih tabel v obojestranski opaš. Glede na to, da je opaš sorazmerno lahek, masa kvadratnega metra osnovnega stenskega elementa je le okrog 42 kg, niti ne potrebujemo večjih dvigal. Možno je celo organiziranje ročne montaže opaža. Glavne značilnosti stenskih opažev LG100 so hitra sestava stenskih opažnih tabel, majhna teža tabel, fleksibilnost opažnega sistema, hitra montaža in demontaža opaža. Thank you.
pred njimi nas čaka kolektiv, da nam z ljubeznijo in hkrati s ponosom delavca lastnika razkaže svojo zmožnost. Vsakemu nagel in rožmarin za lep spomin. Čevljarski stroki pa v Tržiču tudi danes ne škriplje. Dobršen del prebivalcev je zaposlen v tovarni čevljev, ki v enem dnevu ali največ v dveh izdela toliko čevljev, kolikor so jih nekdaj v letu dni napravili vsi tržiški čevljarji. Spotoma smo se ustavili v tovarni oziroma v oddelku, ki je najbolj zanimiv, v modelirnici. To je nekakšna majhna tovarna v tovarni, kjer po zamislih modelirjev nastajajo novi modeli čevljev za naslednjo sezono. Delo je zahtevno, saj je treba z novimi modeli zagotoviti prodajo doma in na tujem. Treba je iti v korak z modo, ob tem pa upoštevati tudi tako neoprijemljiv dejavnik, kot je okus potrošnika. Da, tržiški čevljarji že zdavnaj ne hodijo več v štiro, njihovo delo pa kljub temu ni lahko.
Predelovanje kavčuka v tovarni gumijevih izdelkov Sava v Kranju je velike važnosti za našo obnovo. Udarnik Janez Gartner vlaga dušo v plašč kolesa. Dvakratni udarnik Anton Savernik pa ga pripravi za vulkanizacijo. Miha Črnivec je trikratni udarnik pri izgotavljanju plašča. Tovarišica Klara Šuštršič je pri izdelovanju zračnic postala udarnica. Na tisoče rok jo je gradilo, tovarno in sebe. Tradicijo prvih 20 delavcev nadaljuje nas 4000, iz roda v rod. In njen napis svetlozelene barve, kot je svetlozelena voda reke Save, se sveti skoraj že na vseh celinah. Ljudje ob sodobnih strojih, v proizvodni in v strokovnih sektorjih delajo in snujejo izdelke, danes praktično nepogrešljive v gospodarstvu. Tradicija izdelovanja gumijevih izdelkov sama po sebi ne bi imela tolikšne vrednosti, če ne bi bila oplemenitena še z dobro organiziranim raziskovalnim delom, z nenehnim spremljanjem novosti v gumarstvu po svetu, stalnim izobraževanjem delavcev in nenazadnje tudi z investicijami v najsodobnejšo opremo, stroje in naprave. Vse to in visoka stopnja delovne kulture, zasnovana na spoznanju, da je le vsestransko razgledan človek dober delavec in upravljalec, je zanesljivo jamstvo za dobro delo in visoko kakovost izdelkov. Pod vodstvom konstruktorja inženirja Franca Špilerja je kolektiv tehnikov tovarne Iskra v Kranju izdelal načrte za modern tip kinoprojektorja, ki nič ne zaostaja za inozemskimi proizvodi te vrste. Ob bolj izkušenih tehnikih, ki so delali na projektorju, se je učilo okrog 40 vajencev, bodočih delavcev specialistov. Prototip projektorja, ki je bil razstavljen na zagrebškem velesejmu, sodi med lepe uspehe naše lahke industrije. V letošnjem letu bo tovarna Iskra izdelala prvih 8 projektorjev. Tudi v industriji kinoaparatur smo se naslonili na lastne sile. Na tej osnovi bomo uspešno razvili kinofikacijo naše države.
ki je imel vedno pri sebi album s fotografijami naših izdelkov. Recimo, prav striktno je imel moške posebej in ženske, damske klobuke. Tako da zelo veliko se je prodal, posebej zagrebskim damam, ker v Zagrebu so bile dosti dražji modistinje, kot so bili naši izdelki, naši so bili tovarniški, tam so bili pa butični. Čeprav je bil ta Šešeljev oddelek je bil kot en butik, ker je bil srlo, da se tujina tudi Zagreba, ne, pa Jugoslavija, ampak je šlo čez mejo proti Nemčiji, Avstraliji, so pa moški klobuki se izvažali, tako kot še danes. Programu Mebla poskrbeli pa so tudi za ustrezno delitev dela pri izdelkih, ki so jih delali oboji. V Meblu sodijo, da so škofjeloško temeljno organizacijo pridobili dobrega proizvajalca, ki bo izpolnil vrzel v njihovem dosedanjem proizvodnem programu, obenem pa so se dogovorili za skupno naložbo v proizvodnjo sintetične vate v Mirnu. Proizvodne hali in to se je delalo. To se je delalo in to se je sporočilo. Ne moreš verjeti. Črna Gora. Makedonija, Srbija, Bosna, Hrvaška, vse. Ja, pa to je pa tudi enkrat, ko mi je tla prst utrhal ta. Je pa, zvečer, ko smo nehali, smo možno pa vse spucati, ne, da je šel ves material, da se ni strdil noter. Pa pa jaz mašino ugasnem, stopam na gor na stopa, na mašino, not spravim, tisto vse tis material. Ena pa pride, tam so delavka, pa mašino mojo, tisti, ki je meni tukaj dal fišek, pa mohlo biti meni tok, a veš, manjkal je fišeke. Pa pritisne, jaz pa noter prst, pa vse, pa pa utrha po noči, to se pravi začero pol desetak preč. Pa pa, o Marija, prst je šel za Libijo, to vem, za Libijo smo delali z oslih. Pa jaz sam zapijem, pa ka Madonna Čevenca, kva ti devaš? Ona pa, joj, pa uvek, pa kva pa dek, pa dej, ja. Nič ne, vse, ja, brez bomo jutri kval, jaz moram doma biti. Ja, veš, pa res, pa me pele en, ta minobratovodja od Črnega me pele v doktorje, pa v Ljubljano sem pelal, pa ob treh dan pridem po noč, se veš, zjutraj v petek pa ostanem, pa obarjati za kobase, pa šesto so pa pršiča pripelali, ja. Pa je poti spet, pa do 11. sem še ni krhka, pa nismo ga več. Sam proces se stoji iz priprave surovin, tehtanja surovin, obdelave teh surovin v težkih kolodrobih, ker to so tako imenovani težki kolodrobi. Potem po izdelanem razstrelivu kolodrobu običajno nastanejo kolači, ni sam prah, ne, je tega potrebno, te kolače, kot pri črnem smodniku podobno, ne, je potrebno v mešalno-drobilnih bobnih zdrobiti. Ne? Po drobljenju se pa potem to patronira. Patronira se lahko v kalibre od 28 mm teže naboje, teže 100 gramov, 38 po 200 gramov ali v polietilenske rokave premjera 60 mm teže 100 gramov, 70 teže 1500 gramov, potem 80 po 2000, tudi 12, torej tudi 125 smo imeli recimo rokave premjera 125 mm teže 12 kil pa pol, ne, en naboj, ne, to je bilo za masovna miniranja recimo. Titan proizvaja polovico vseh navadnih in cilindričnih ključavnic, v grupi navadnih obešank pa je edini proizvajalec v Jugoslaviji. Celotna proizvodnja je 7-krat večja od predvojne. Po slamnikih so postale svetovno znane tudi Domžale, ki so imele poleg številnih delavnic tudi tovarne slamnikov. Ker je proizvodnja zelo narasla, so tovarnari poiskali nova tržišča.
odprli so tovarniške prodajalne po vseh večjih mestih širom Evrope, od Dunaja, Prage do Firenc in leta 1882 celo v New Yorku. V Domžalah so bile leta 1923 sledeče slamnikarske obrtne delavnice in tovarne. Jakob Oberwalder, sedanja tovarna Univerzale, ki je leta 1970 slavila stoletni jubilej. Sprva so slamnike šivali strojne nožni, od leta 1920 naprej pa na električni pogon, ki ga je dajala nekdanja skokova elektrarna v Domžalah. Šivalko oblikuje slamnik ročno, pri čemer si pomaga s kalupom. Zato je potrebno veliko vaje in spretnosti. Potem, ko sem prevzel po direktorjih, je bilo nek 140, ki se je takrat delno že začela konfekcija. Ko sem Univerzale 88. leta zapustil, nas je bilo 630. In še 400, okrog 400 pri kooperanti, ki so delali za Univerzale. Nosile mnoge glave, tudi kronane, ne? Ampak tudi slavnik iz Univerzala je imel eno pomembno glavo, ki je nosila. Skratka, ta slavnik je v resnici ne samo kot protokolarno darilo nosil bivši predsednik Tito. Ja. Njemu smo ga naredili, ne. Slavnik je nosil in to je bilo pa izvoženo tega tunca. Je mogel biti najboljši material. Najboljši material, je. Se je bil pano. Pri vas, ali pa no, pri univerzalnim pretoku je bilo raven tako, vse v redu. Nikoli nobene stvari zamudo. Tudi če kdaj nemčki proces sem bila še vilja. Če ni bilo dela, brš je tehnični direktor, da je bil s pretoka šla. Hitro nekaj obstrigvati, ali pa petem ne pucati, pet dol kartoni vlečko, ali pa vale usna. Nič brez dela. Už kar prazno se dela, ne. Pa čakali, da je prišlo te zelo. Če bo kakšno delo barno, ja. Ampak to vsi vemo čas. A Faberška devoka se, ja. Pejte gledko, kakšne torbe, ampak da nam pa jaz na svoji navijala, ne. Kako šiva to, kolik torbica, ki je mogla biti. Točno je mogla ljukenca biti tam v kotu. Neč druga. Pa kam pa misliš, da spiš? Ki je treba ne, res tudi za maršalacu delati. Sam povedal te, jutri te ni treba, ne. Še na ših ne. Popolne sem jaz vedela, da gremo v ponedeljku to samo delati. To. In to je bil šok za vse. Za vse delavce, ti so ostajali in ti so šli. Kakšni so vaši spomini na tovarno Univerzale, pa mogoče kaj bi v tovarni povedali za konec? Moji spomini so lepi. Z veseljem sem hodil v službo, tako da me ni žal tistih let, samo za konc bo pa to povedal, da sem je zelo velika škoda skupi prvič teh pridnih ljudi in vse, kar vidim danes tukaj okoli te stavbe, naš drzga. Hvala. Jaz tudi, da skozi je bilo lepo, ne? Dokler smo imeli del, pa da se je bilo, koliko je treba, ne. Pa je bilo pa žalostno. To, še vse se bo lahko delalo, in klobuka, in slamnika. Ba naučilo se ta star delovce jih, pa sigurno bo šlo. Če imaš še tok dela, pa vse, sigurno. Pa da je še moderna ta klobuka, pa to, kar se je tudi iz blaha delo, ne, klobuka, ne. In to se da je moderna, ne. To bo delalo še pa še. Škoda. Škoda, ker je toliko mladih brezposelnih, pa bo vse tla lušno delali pa imeli. Pa mašine so bile, stroje so bili, veliko je bilo starejših delavcev, ki so rad pomagali, ne.